Zapeljani. Z Drago Mislejem Mefom po Izoli. In Mefova vhodna vrata, skozi katera je prihajal von po rahlo zažganih palačinkah, remek delu našega tokratnega gostitelja, so natanko pol metra oddaljena od legendarnega bifeja Pri kralju. To je najbrž edini preprost lokal na svetu, v katerem nihče nikogar ne išče, zato pa vsak vse in vsakogar najde. Od 8 zjutraj po občinskem bloku ponuja zadovoljstvo kot igrače v kroku. Pravila so že stara in vsak že ve, od vseh stvari na svetu prepovedano je. No, Mef je z mojim obiskom takoj našel izgovor, da je lahko prepustil palačinke ženi Marjeti, jaz pa sem tudi prišel do odrešilnega jutranjega makijata, da mi je prižgal luč v tisti turobi. In ko sem mu hitel pojasnjevati svoja pričakovanja, je Mef čisto popesniško skrajšal. Ko govoriš o Izoli, praktično je treba povedati, da Izola niso bajte, niso ni kamen, ni ono, Izola so predvsem ljudje, ne. Žal sva morala ugotoviti, da je ob slabem vremenu precej lažje obiskati kamne kot legendarne Izolane. No, na srečo pa ostajajo še drugačne legende. Mislim, tukaj je po Izoli nastaja vsak dan milijone zgodb, najbolj neverjetnih zgodb, kakšne se... In tukaj so legende, ne pravi, vsi govorijo o legendah izolskih, ne. Izolske legende niso ni golobica, pa tisto. Izolske legende je Marjan Fašista, recimo, ne, ki je najbolj stan vratar nogometnega kluba Izola. Pa izolske legende je Marino Sinković, ribič, ne, ki piše ravno kar zgodno knjigo, 200 zgodb ribiških. In to so temelji, kam brez njih, pa še neki, ne, pa so neki tiri ljudje, ki so bili ribiči pa mornarji prej, ker nekaj treba vedeti. Vedno je skupaj ribištvo in kmetijstvo, ne, ampak je tako. Kmetje poslušajo naravno zabavno muziko, ribiči poslušajo blues. Iz neznanih razlogov je blues tista glasba, in Izolani so imeli ta generacija, ki je zdaj gre v pokoj, so bili feni Frenka Zape. Mislim, to ne gre na eno nivo tam na Gorenjskem, ne? Ampak tukaj pa gre, ne? In ti moram reči, da so in kratka legenda, so šli na koncert Frenka Zape z avtomobili Izolani dol v Verono, no, kjer je nastopal v areni, in so prišli popolne žene, so tam nekaj jedli in pili in zvili na par velikih tromblonov in so prišli mimo dva črnca in so jih povabili in sta bila z njimi celo popoldne in potem je bil zvečer koncert v areni in po tretjem komadu je rekel Frenk Zape, rekel, no, hvala lepa Izola, ker ste mi uničili pol benda. Legendarne pa v Izoli lahko postanejo tudi malenkosti, ki so dejansko domena prostora in časa. A niti te nikoli ne prikrijejo, da so delo človeških rok. Ja, to je najbolj netočna sončna ura, verjetno. Verjetno kdajkoli na Balkanu postavljena, ne? Ampak je zelo netočna, ampak gledajo turisti, kot da bi bila točna, ne? Ker prvič ne vem, kako se gleda sončno uro, ne? Drugič je oblačno, oni gledajo vseeno, če kaj kaže, pa vidijo, da je prav. Ne? Je, pa smo montirali na fačne narobe postavljeno steno, ne? Ker ni obrnjeno točno k jugu. In ko smo jo postavili, ko smo rekli, smo iz tudi izpostavljene, smo naredili dogodek, ne? Smo napovedali, imamo montažo sončne ure, je prišla polna ulica ljudi, je prišla, vsi so gledali. In ko smo šli dol iskati vijak, ki je zmanjkal, prijem dol in men starejši možakar začel spraševati, če kako smo, če smo poštevali to in ono, kako smo naklon, to, da bo točno ura in to. In men se je mudilo gor, on me pa spraševal ne zelo tehnične stvari, o katerih jaz pojma nisem imel. Ne? In pa sem tako izvljudnost, ne, ga vprašal se, kako vi se spoznate na te stvari in pravi, ja, jaz sem napisal 4 knjige o sončnih urah. In bil je Italijan, ki je govoril slovensko. Ja, in imel ženo Grkinjo, ki je tudi govorila slovensko. Ja, in potem sem izvedel, ko sem se čudil, kako to mi je povedal, da je imel staro mamo v Ljubljani, ki je očitno ostala od iz časov Italija, še je ostala gor, ne, in je on, ko je hodil na počitnice, se je naučil slovensko
Mi še danes prijeta ženo, z enkrat na leto prijeta v Izolo, prijeta pogledat uro za tisto in ugotavljate, da še vedno narobe kaže. Ker po svoje pomeni, koliko vi date tole Izolani na uro. Ja, je bolj malo. Mislim, skoraj nič. Ne. Smo dali tudi za navijati, ampak je tako visoko, da nihče ne prije do tam. Da se... Vidim, da je to edina sončna ura, ki ima uteži. Uteži, seveda, ja, to je tako. Ima pa, če si opazil, ima tudi dve dvojne številke. Ne. Ja. In smo rekli, ene so za pozimi, ena za poleti. Ne. Je pa, ima tudi firma, je znana, ne, je pa Rock'n'Rolex. Super. Je pa po drugi strani res, da v Izoli še tistega, kar navadno vsa druga mesta najprej predstavijo turistom, ne oglašujejo z nobeno tablo. Da smo verjetno edini kraj v Sredozemlju, ki na te svoje, tisto, kar je zanimivosti in znamenitosti, niti ne opozori. Ne? Ti boš za manj iskal tablo, recimo Manciolijeva palača. Ne boš našel nikjer napisati, ali pa Bezengeva palača. Samo veš, da nikje je. Ja, če veš. Ne? Če ne veš, pa ne veš. Ne? In je, recimo, Cerko Marija Ljeska, recimo, turiste tukaj, ki poskušajo odpreti vrata, mi jim ne damo, da bi videli to, ne? Ker je, kaj imajo zagledati sredi dneva. Zato pa ste v Izoli izolirani. Da, malček. Mi smo tako izolatori. Bolj, izolatori. Ampak zdaj, če hočeš, ti bom šel pokazati Manciolijevo palačo znotraj. Da, greva. So pa morda prav zato tudi primorani v iznajdljivost, kot sem se lahko prepričal na Mefovem priljubljenem prizorišču pred portalom palače. Tukaj je perfekten zvok, ne, in plac je že ugrajen, ne rabiš nič, ne, zato se tle da delati lepe, velike stvari. Tukaj so se, ena zanimivosti povem, tukaj so, ko so prekopavali, ko so tlakovali ta trg, so tukaj našli eno veliko kamnito kroglo, ne. Taka premjera, recimo, sigurno 60 cm težka, ko vrake nisem mogel dvigati, z viličarjem se odvigali. Ne? In smo mi vprašali tega možakarja, kaj je ta krogla zdaj, tega arheologa, kaj bi bilo, česa je to. In je rekel, veš kaj, boh vedi, ne vem pravi kaj, ali če hočete zgodbo, dejte, rečete, da so to napadali Izolo, pa so, da so metali z bark, da so s katapulti metali te krogle, sami da je ena končala tukaj, ne. In mi smo to kroglo, dokjer se to dajalo, postavili tam ob steno in napisali zraven en kratek list obrazložitev v enih treh jezikih, za kakšno kroglo gre. In vemo, vsi turisti so še mimo in so slikali, ker ne vidiš vsak dan krogle, ki se jo s katapultom z barka metali na Izolo. Ampak menda sva zdaj že postala tako zaupljiva, da mi lahko pokaže tudi kak kotiček, ki ga spomni na mlada, že kar lepo minula leta. In tako kot povsod, mladina se je raje dogajala par lučajev proč od centra. Meni poseben prostor je pod tistimi stavbami na vrhu, ki so hotel Belveder. Pod njim je pod Belveder. Pod Belveder je edina sve zelena plaža, zeleni del Izole, kjer smo mi včasih imeli en šoto klub in smo uživali, ko streljali, smo imeli take koncerte, da se danes ne morem skoraj verjeti. Ne, za tiste, ki poznajo malo muziko, ne povem, da so tam nastopili tudi The National, skupina, ki danes nastopa po stadionih z 20.000 ljudmi. Tukaj so nastopili pred 70 poslušalci in to en mesec prej so postali slavni. Ne. Še nekje je tukajšna mladina nekoč stregla lakoti po ljubezni, namreč v Arigonijevem parku in njegovem grmovju, česar pa zdaj tako rekoč ne prakticirajo več. Za drugo lakoto, tisto, ki se prav nekulturno oglaša iz želodca, je pa sam Mef presenečen, koliko odličnih možnosti se vam danes odpira v Izoli. Še posebej pohvaljuje restauracijo, ki bi se je povsod drugod, če niste ravno rojeni s srebrno žlico v ustih, izogibali kot hudič križa. V hotelu Marina vam mojster Ivek menda postreže z vrhunsko elementarno lokalno hrano za spodobno ceno. Ampak za navezo z istimi gostinci in zaradi eksperimentalne zasnove tele naše oddaje,
sva raje spustila sline z mislijo, da Belvederjevo veličastno teraso in njihovo posebnost Mare Monti. Ker so tisti, ki vodijo to restauracijo v hotelu Marina, prevzeli tudi tisti prostor gor in bo, zdaj tam nedvomno tudi vsaj ponudba bo verjetno kvalitetna, tako da boš lahko sedel gor na terasi, da boš jedel perfekten Mare Monti in dol bil boš na Monte in gledal boš Mare. Ne, Mare Monti je ena specialiteta, ne, ki izgleda na prvi pogled, da ne gre skupaj, pa je perfektna. Ne. To so jurčki narezani na tanko in zraven pa repi od škampu, recimo, ne, ali pa od kozis. So Mare, velike. Jurčki pa Monti. Pa Monti, ja, in pa to skupaj se pripravi, tisto kot ena omakica in je to nekaj najboljšega, kar lahko ješ. To bi pa že bil imeniten konec nekaj urnega sprehoda po Izoli, tudi če si ga zgolj zamišljate v prihodnosti. Torej, vse, kar si morate zapomniti pred obiskom Izole, ne googlajte, ampak nabrusite pete in se predajte na ključnim srečanjem po izolskih ulicah. Mefu pa seveda za tisti pesniški uvod tudi sam nisem hotel ostati dolžan. Srečo bo zanesljivo Otavija Brajka, nekje legendarnega. Tukaj so primorski fantje in tako narodno zabavno je pokrito. Srečo boš lahko tudi Encota Hrvatina in Faraona in vse ostalo. Srečo boš Marino Martensonovo pevko in tako naprej. Srečo boš recimo od teh znanih nastupnikov, ki so na tej glasbeni sceni praktično vse, morda pa srečal tudi mene. Da ne govorimo o Rudiju Bučarju. In če se boš ozrl v drugo smer, ne, proti modremu Jadranu, boš pa, kot bi rekel Lorca, sonjando por la mar amarga. Sanjajoč o morju gorjupem. Če tega ne razumeš, potem je brez veze, da živiš tukaj. Ne?